Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, pozdravljeni v oddaji Odar, oddaji o sočasnem gledališču. Spremljevalni program 59. festivala Borštnikovo srečanje, ki tedni poteka v Mariboru, ponuja tudi dve razstavi gledaliških fotografij, Damjana Švarca v Umetnostni galeriji Maribor in Toneta Stojka v Medetaži SNG Maribor. Ob tej priložnosti je Slovenski gledališki inštitut pripravil pogovor o gledališki fotografiji. O pomenu in nastajanju te podzvrsti fotografije se je z obema ustvarjalcema pogovarjala muzejska svetovalka Umetnostni galeriji Maribor Breda Kolar-Sluga. Z Bredo Kolar-Sluga in Damjanom Švarcem se je srečala tudi Aleksandra Saška Grudan in pripravila naslednje vsebine. Poslušajmo. Če je minljivost ena glavnih značilnosti gledališča, je fotografija tista, ki ohranja njegovo trajnost. Kako lahko ta ujame in ohrani sporočilo predstave, kako fotograf poda lastno sporočilnost in kdaj je dokumentaristični pomen gledališke fotografije presežen, so bila nekatera od izhodišč pogovora o gledališki fotografiji, ki so ga pripravili v okviru 59. Borštnikovega srečanja in ga je vodila Breda Kolar-Sluga, muzejska svetovalka v Umetnostni galeriji Maribor. Breda Kolar-Sluga, kot ste dejali na pogovoru, je gledališka fotografija ena ključnih elementov komunikacije gledališča z javnostjo, tako stališča obveščanja, promocije, trženja in na drugi strani ustvarjanja spomina. Na začetku pogovora ste prav tako omenili, kaj vas navduši oziroma fascinira pri gledališki fotografiji. Rekli ste, da je to prečenje teh dveh medijev, na eni strani fotografije in gledališča. Kako bi lahko to pojasnili? Hvala za to vprašanje. Moram priznati, da pravzaprav z gledališko fotografijo sem se bolj intenzivno ukvarjala pred 30 leti. To je moja diplomska naloga, ki je očitno sedaj postala v zadnjem času ponovno zelo aktualna, mi se pa ležala, ne odkrita v nekih predalih. Izhaja pa pravzaprav to premišljevanje iz neke začelo se je skozi neko praktično izkušnjo, zelo kmalo sem pa postala tehnična in likovna urednica za fotografijo na maski, kjer smo skozi premišljevanje in prakso pričeli z programom oziroma z idejo in ugotovitvami, da je s to gledališko fotografijo potrebno nekaj narediti. Med drugim je tudi bil razpis za najboljšo fotografijo in skozi ta premislek različnimi intervju in začetki raziskovanja je nastala tudi ta omenjena moja diplomska naloga, ki sicer nastavlja nekatere zametke, ki pa nekako niso bili potem v nadaljevanju vse do danes nadgrajevani, moram reči, sedaj sem jo ponovno, verjetno res po 30 letih prebrala, skoraj ničesar ne bi dodala, dejstvo je pa, da pač manjkajo podatki zadnjih 30 let, dejstvo je, da se je svet spremenil toliko, da imaš na voljo v parih sekundah informacije iz celega sveta in lahko primerjaš različne fotografije, danes bi lahko ugotavljali, da so določeni prostori zelo specifični, kakšne tenzije recimo se kažejo, to je takrat bilo absolutno nemogoče. Takrat pa nekako drži to, kar ste rekli, mene je fasciniralo oziroma zakaj sploh premišljevanje o tej povezavi, gre za zanimiva dva medija, ki v teoriji recimo zadnjih 30 let se precej izpostavlja njuna raznolikost, ki nekje izhaja že iz same narave gledališča minljivost, ki ji nekako ne pridemo do konca, ne? Torej je, še vedno je. In po drugi strani fotografija, ki še vedno ostaje ista kot na začetku, ta specifičen element skoraj okamenelosti, ujetja samo enega trenutka, torej tistega hipa, karkoli potem počnemo s tem. In te dve dejstvi, ko se stakneta skupaj, lahko nekako navdahneta na številne možne načine. Ena interpretacija gre seveda skozi
samo naravo gledališča, torej tudi tu je ta razlika v trajanju in načinu branja, čisto strogo gledano fotografske podobe, ki je samo ena in so ti lejeri simultani naloženi enega na drugega. In tako naprej. Ne? In mene pa je takrat, ker pravzaprav sploh nisem poznala še teh recimo bolj poglobljenih premišljevanj, ki jih danes zaznavamo dosti lažje, navdahnila neka druga misel, vseeno sem umetnostna zgodovinarka in lažje razumem zadeve skozi zgodovino. In tisto, kar sem odkrila z raziskovanjem, je dejansko, kako se torej prečita, stikata v zgodovinskem obdobju. Tisto, kar se mi je zdelo strašno zanimivo, je, da skozi raziskavo medija, zgodovine fotografije, pravzaprav lahko potrdimo tudi nekatere momente zgodovine gledališča. In kateri momenti so ti, ko se ti dve področji srečata v najboljšem. Že drugi v našem prostoru so recimo na hitro omenjali zgodovino gledališča in v glavnem se strinjali z razvojem, da v zgodnjem obdobju gledališče predstavlja sam igralec, torej tisti je nosilec. Ne govorimo wow drama, ampak govorimo wow ta pa ta. In dejansko je fotografija tudi. To je, če se slučajno uspemo poenotiti, kaj pravzaprav gledališka fotografija je, pa da recimo, da potem to o tem nekoliko v nadaljevanju, je pravzaprav tam prvi moment, sopada zaradi tega tudi, ker sama fotografija zaradi tehničnih sposobnosti ni zmogla drugače, kot v ateljeju fotografirati igralca. To je bil tudi čas v slovenskem prostoru, ko je igralec pač še moral za svoje vloge sam kupovati kostume in jih je dejansko tudi prinesel fotografu in je dejansko to enaka fotografija, enaka portretna fotografija kot katerakoli druga portretna fotografija in rekviziti, vendar jo kot gledališko prepoznamo samo skozi element, da je to igralec in dejansko na isti način se predstavlja tudi samo gledališče. In torej v bistvu vrhunec enega in vrhunec drugega se tu recimo stakneta. Naslednji velik preskok bi bil dejansko z Tonetom Stojkom, ki je do potankosti izpilil reportažno fotografijo in v gledališču in v trenutku, ko je tudi gledališče iskalo, oziroma tisto, kar štejemo za alternativno, novo v nekem prostoru, je dejansko eksperimentalno gledališče Glej in njegovo sodelovanje z Jovanovićem. Popilje, recimo ta prva predstava, ki jo je omenjal, ne, Popilja, Popilčki in Popilo, ne, oziroma nekaj sorodnega, če sem zdaj narobe izgovorila. In dejansko to pomeni eno revolucijo v našem prostoru in tudi ta prestop, ta prehod fotografije, ne, se ujema s tem, ne, približati recimo življenje nek drug stran od odra, neki druge izhodišča v gledališču. In tretji recimo točka je pa eno zelo estetsko gledališče, ki sta ga razvila dva izjemna ustvarjalca v našem prostoru, tako Živedino kot Pandur, ki razume, da je v bistvu recimo gledališče slik, če nastavimo, ki ne temelji več na literarnem, ampak se tudi zelo zavedata te podobe, to je mene takrat fasciniralo in za razliko od mnogih drugih dramskih gledališč sta tudi želela imeti to podobo pod kontrolo. In tudi vsa snemanja so zasnovana bila predvsem tako, da sta sama izbrala podobo in na nek način tudi, kaj pravzaprav bo govorila zgodovina o njih. Ne? Torej, ampak skozi to, recimo okrajšano zgodovinsko perspektivo, mi seveda za neko analizo, kaj pravzaprav je fotografija, kaj je realizem. Torej, če smo govorili o tem, kako je cilj gledaliških fotografov slediti predstavi in prikazati njeno bistvo, avtomatsko pridemo do vprašanja, ja, katero bistvo, čigavo bistvo, bistvo česa. Torej, katero bistvo? Je to bistvo, ki ga vidi fotograf? Je to bistvo, ki ga hoče gledališče prikazati ali to, kar bi moral gledati gledalec ali pa videti tisti gledalec? Ja, ponavadi se režiser postavi v pozicijo, govori idealnemu igralcu, torej razume, ne, da obstaja nekje nek gledalec, ki mora razumeti predstavo in govori iz te pozicije. Tako vsebinsko, kot seveda čisto, bi rekli, gibanje po odru je nameščeno, je ciljano na nekega potencialnega gledalca.
Pa vendar, ne, fotograf ni režiser, lahko se z njim pogovarja in ko gre za zelo dobro sodelovanje, kot recimo Stojko Jovanović ali pa ko določeni režiserji, obstajala so obdobja, ne, kje so določeni režiserji izbirali svoje fotografe zato, ker se ta ali estetika ali govorica razumeta. In ne bom rekla, da je fotograf podaljšana roka, režiserja nekakor ne, tako kot je recimo Damjan rekel, pravzaprav on prevede nek medij v nek drugi medij. In tu, če se ujameta, lahko prenesete naprej sorodnost ali pa sprejemljivo za oba sporočilo. Zakaj sem tako previdna? Ker ne gre, ker gre za celo serijo fotografij. In prvo je naprej v bistvu ta koncept, kako snemati, kaj posneti, potem pa so še vedno postprodukcije in potem pravzaprav vprašanje, kaj se s to fotografijo dogaja. Problematika izbora, izbora za gledališki list, izbor za arhiv in zgodovino, izbor za medije. Skratka, vsako teh procesov, če je dobro voden, ima svojo logiko in ima svoj namen. Tako da mi predvsem tukaj zelo poenostavljamo in ko govorimo o gledališki fotografiji, vržemo vse skupaj v en koš. Seveda v širšem pomenu to je gledališka fotografija, jaz bi vse poimenovala za gledališko fotografijo, nekje pa se obstaja pa več predlogov zaradi vseh teh zagad, ki smo jih zdaj mogoče malo nakazali in čas se govorijo kot fotografija v gledališču ali pa fotografija iz gledališča, uporabljajo recimo stage photography, torej s tem omejijo in govorijo, aha, to je fotografija odrskega dogajanja, ne? In na nek način vsaj prostorsko ali pa namensko uporabljajo različne izraze. Tako da ni odgovora, ne? Še vedno ne vemo, ni ene definicije, kaj je gledališka fotografija, večina v našem prostoru pa si seveda predstavlja, da fotograf spremlja predstavo. Seveda se to lahko zaobrne v tistem trenutku, ko se je pojavil video in je nadomestil to strogo dokumentarno vlogo fotografije, veliko bolje na nek način, hkrati pa je sprožil eno problematiko, ki je sicer bila prisotna dosti prej, ampak fotograf je svojim dejanjem nadomestil določene segmente, ki se seveda z strogim dokumentarnim snemanjem izgubijo. In ki je zdaj ta nadomestek, ne, našega doživljanja same predstave in ki je in kako v bistvu ta izbran fotograf lahko prinese ta svoj, doda svoj vložek v estetiki, v načinu gibanja, v načinu dojemanja vsake predstave in to je verjetno tisto vprašanje, kako to menljivost, s čem in kako nadomestiti. Ne? Tako pridemo v umetniško pravzaprav že fotografijo. Ne samo umetniška fotografija, ampak v bistvu mi vidimo dva na odru, nekaj manjka, ne? Vsa ta zgodba manjka ali potem ta dinamika, tako kot je recimo Stojko razlagal, njega je fasciniralo gibanje, dinamika, čisto tudi problematika, s katero se ukvarjal tudi on kot fotograf na drugih področjih. Recimo opisoval, kako ujeti nekoga v skoku, ne? In to prevesti, torej prikazati, da je to delo zelo dinamično, ne? Nekaj zelo dinamičnega, ali je pa ta oseba ima v relaciji do nekoga drugega nek zelo dinamičen odnos. Ne? In mi, ko pogledamo to fotografijo, nekaj v nas mora sprožiti, ne? Da nadomesti golo tisto dokumentarnost. Ne? To je ta svetloba, ta stoji na odru, ne? Ker nam pove premalo. Mislim, Freud je nekoč rekel, nekaj takega kot, ma briga me, če je zloraba bila realna, torej pravzaprav zapeljevanje, ne? Realni so učinki na mojo pacijentko. Zakaj je ta stavek ima tako zanimivo korelacijo z našo, z medijem fotografije? Ne? Fotografija je dolgo časa tako neločljivo bila ali pa še je speta z realnostjo. Torej, odslikavanjem te realistične materialne realnosti. In seveda, zdaj, če preskočimo 70 let, da ne govorim zdaj o tem, se pa sproži danes lahko o tem, govorimo nekoliko drugače. Ampak fotografija se je na vsej tej poti tako težko najprej izvila iz tega, potem se je borila sama za svoj obstoj v smislu umetniškega medija, gledališče tudi, ampak mu je dokaj prej uspelo. In zato ona vstopa kot
dokumentarna fotografija v gledališču sploh, se ni odprlo to vprašanje, ker še ona ni bila umetniški medij, ne, zvezana z realnostjo. Ja, dobro, res, danes samo zaradi fotografije vemo, kateri scenografija in rekviziti so bili uporabljeni. Ne. Ampak tisto čez in več je pa ta neka druga realnost. Ne. Če Freud to odpre, ja, obstajajo še druge, važni so učinki in je učinek nematerialnega je enako resničen. Ne. Samo vedno bolj razdelujemo ta razmerja, do koga, od koga. Sedaj se pa na novo zapleta, tudi tega smo se dotaknili, z vsemi temi digitalnimi mediji se pa zgodba še zaplete. Prvič je ta vizualna registracija dogajanja v gledališču omogoča vsakemu, tako je recimo tudi Damjan izpostavil, to več ne dela strokovn fotograf, ampak pravzaprav za oder je recimo zgodbe, ki mislim, da nas gledalce še bolj zanimajo, ne, kako se nekaj pripravlja in to se v bistvu dogaja z telefoni v tistem trenutku. Do seveda čisto novih razmerij, kaj pravzaprav ta digitalna v hitrosti, v zaznavi, ampak deloma tudi v omejitvi recimo objektivov, kadrov, ne, se skupaj po drugi strani se še, ne, po eni strani se unificira, popreprošča, malo poneumlja, ne? nekaj novega se tukaj dogaja. Pogovor, ki smo mu lahko sledili v SNG Maribor, je bil zelo intenziven, hkrati pa mogoče prekratek, da bi pokazal na vse neke vidike. Kaj je tisto, kar mislite, da je umankalo, kar bi lahko še dodali in poudarili? Mislim, gre za dva fotografa z izjemno bogatimi opusi, z izjemno bogatimi izkušnjami, tako da v bistvu pogovor bi lahko po eni strani trajal 10 ur in po tisti prezentaciji, ki v bistvu nismo uspeli čisto do konca izpeljati, bi lahko komaj spostavili bolj natančna vprašanja tako o poteku posameznih snemanj. Do dejansko, to, kar bilo samo nakazano, kakšen je prehod za fotografa predstavljal ta prehod iz črno-belega sveta, ki je mislim, prevladoval do te prve fotografije v barvah, ki je potem ne izdeluje sam do te digitalne dobe, ne, kaj omogoča vsaka. Tako da en kup tehničnih spretnosti, ki bi jih lahko predstavili, da si sploh znamo predstavljati, kako nastaja gledališka fotografija, do seveda konceptov, ki so zelo, zelo različni. Dejansko Tone Stojko pripada eni zvrsti, pri Damjanu bi pa lahko nadaljevali tudi naprej v to smer. Obstaja izraz stage fotografija, ampak obstaja izraz tudi staged fotografi. Ena govori o odrski, tu se mi je zdelo zelo zabavno, druga pa odigrani fotografiji, ki je v nekem kontekstu recimo ameriške otujenosti bila zelo zanimiva, ker pravzaprav v naši družbi se skoraj da ne more zgoditi, da nekdo predstavlja nekaj, pa to ni, ne, ker se vsi poznamo, ampak tam pravzaprav ta odigranost, ne, ima eno tako močno noto, da se razvila tudi v likovni umetnosti in fotografije na cela zvrst, ne samo tam. Ampak in to, kar razstavlja, naprimer tukaj v umetnostni galeriji Maribor, v naših razstavnih prostorih, je ena zvrst, ki se mi zdi dokaj nova. On jo sicer uporablja, torej zvrst v fotografiji, ki jo pa uporablja za, bi rekli, skoncentrirano sporočilo, podobo, konstruirano podobo, ki ne zakriva svoje zaigranosti za plakat kot vabilo na predstavo, ampak ne samo skozi atraktivnost, ampak tudi skozi skondenzirano sporočilnost. In seveda jih je težko brati, ampak tisti, ki to fotografijo je mikavna, je tehnično zahtevna, je zanimiva, ampak še posebej ocenijo tisti, ki poznajo tudi samo gledališko delo. Torej ne samo tekst, recimo Hamleta, ampak celo to interpretacijo te predstave v tem trenutku. V čem je recimo drugačno od drugih? Ne? Gre za malenkosti, gre za vprašanja, gre za kdo je poudarjen, recimo, ne? Kdo je zdaj akter
te uprizoritve in se mi zdi v tem recimo fenomenalen oziroma to je neka novost v tem prostoru in tudi na nek način čestitke v Mariborskem gledališču, da se v neki periodi, mislim, da malo več kot 10 let bil pripravljen oziroma je razumel pomen in se spustil v to raziskovanje in srečno naključje, da je pač na drugi strani bil Damjan in je to zapopadal na ta način. To nismo uspeli analizirati kot neka različnost med tistim pojmovanjem gledališke fotografije, ki prevladuje v smislu fotografsko sledenje predstavi, ne, ki seveda tudi izlušči bistvo. In teh bistev bi potem v neki analizi, seveda to ne na eni okrogli misli, ampak s drugimi akterji skozi pogovor lahko našli še več. Tako Breda Kolar-Sluga, ki je v okviru 59. Borštnikovega srečanja v Mariboru vodila pogovor o gledališki fotografiji. V njem je sodeloval tudi Damjan Švarc, priznani fotograf, ki profesionalno deluje predvsem na področjih gledališke in oglaševalske fotografije in je avtor več prodornih umetniških projektov. Damjan Švarc, kot je napisala Alja Predan, dramaturginja in teatrologinja ob vaši razstavi umetnosti Galerije Maribor, ste fotografski perfekcionist. Mojstrsko vladate različne zvrsti fotografije, od gledališke, plakatne, portretne, arhitekturne. Na tej razstavi skozi svojo umetnost pronicljivo govorite o drugi umetnosti, o umetnosti gledališča, ki naj gledalko, gledalca sprovocira k razmisleku in želji po ogledu predstave. Kako nastaja ta zvrst fotografije in s čim pritegnete gledalca? Ali je sicer to zelo boljš povedla, ne, kot je lahko samo piše svoje delo. Ja, da pritegnem gledalca, jaz upam, da svojim delom, ne, svojim produktom. Ne. Ko pa to začne, se začne, je pa kup asociacij, začne se vedno s tekstom, ne, z neko predlogo, ne, kar se tiče gledališča. Ne. Obstaja tekst, ki ga prebereš, z velikim veselom seveda še kakšne dramaturške razčlembe oziroma vse, kar je okrog tega napisano, ker oni to zelo dobro zanalizirajo, ponovati in razširijo, ne, v druge polja. Ne. In tu se začne pa ta igra, ne, asociacij vseh možnih, ne, idej, beležk videnega okrog, zajemanja vseh podatkov, razstav, ne vem, vse, kakor si počel, ne, da dobiš neko idejo, ne, da dobiš neko redukcijo. Ne. Ni fenomenološka redukcija, ampak neka vizualna redukcija. Ne. Pravzaprav se hočeš prebiti do ideje. Ne. Kaj je ideja teksta? Ne. Recimo, višnje v vrt ne bomo šli fotografirati vejice, ne, cvetočega drevesa, ne. Ampak problematika je nekje druge, ne. In, ne, vedno se probaš prebiti do ideje, ne, tega, kaj je problematika tega in jo pol seveda, ko se neko, z neko redukcijo priješ do te ideje, jo potem nadgrajuješ vizualno, probaš nadgrajevati. Ne. Ko bi to na vizualni način pokazal to idejo na nek drug način, ne. In da seveda, in da obstane ideja močna, ne, da se prav ta ideja pol skristalizira, ne, na nek drug vizualni način. Ne. Tu so pa pol igre, asociacij, izkušenj, vsega, kar doživljaš, se ti zgodi, vse rata pol en del ene igre, ne, kjer se pač pol to upaš, da skristalizira. Ne. Se pravi, ko si pa noter, ne, v celem procesu, ne, pa nimaš neke distance. Ne. Distance dobiš pol čez nekaj časa. Predvsem pol, ko je stvar žene, ko daš to ustvarjalno čez, ne, da bi vse spremenil, da bi vse drugače naredil, ne, pa vedno pride občutek, da vse to je dobro, ne, čez nekaj časa, ne, ampak mora preteč, ne, mora se usest. Gledališče je pa svoj medij, ne, kjer je absolutno prva stvar deadline, vedno bilo, in pod tem pritiskom, ne, vedno delaš in se ti milijarda idej vedno usuje, ne. Kjer je tista prava, ne, z leti se lažje odločaš, ne, katera je prava in na kateri delati. Ne. Mislim, v mojem procesu je bilo vedno na ta način, da je bil dogovor, da smo vedno predstavili 3 ideje, ne, režiserju oziroma vodstvu, ekipi in tako naprej. Ne. Seveda prej s posvetovanjem z oblikovalcem, z ožjo ekipo, ne, s katero smo delali, ne. Ker prva stvar je, vsa ideje je ogromno. Zdaj pa, vsaka ideja je nekoristna, če ti ne moreš realizirati. Ne. In tu se začne prvi ta odmet. Ne. Ko prideš dobre in
močna ideja, ne, ki se da dobro vizualizirati in bo dobro funkcionirala tudi likovno, grafično, pol je to to. Ne. In začneš to na tem delati, na realizaciji, ki je pa pol, čist tehnično izpeljavati in tak naprej. Ne. In upaš na najboljš. Ne. Pri vas se torej proces začne pred samo predstavo. Kako spremljate? A ste tudi na vajah ali kdaj nastajajo potem tiste fotografije? Ali je to že zadnji del, ko je predstava ne. Pravzaprav postavljena? Repertoari gledališč so načeloma na pogled že pred začetkom sezone oziroma na začetek sezone, tako da že, načeloma že veš. Ne? In ponovati tudi predstavljena ideja sezone, ne? Sej, ne bi bila, no. Kam bi ne to gledališče šlo, s to idejo ne bi pelali. Seveda pomeš predstave in ti nekateri tekste poznaš. Ne. Zelo odvisno, ne, kakšna bo predelava, ali se bo klasičen tekst, kam bo šlo s to idejo. Ne. Ampak načeloma že ti veš, kaj bi ne to sezono se delali, ne. In si mal predpripravljen. Ne. In tu se začne pol neke vrste beležk, ne, in vizualnih, in karkoli vidiš, ne, kjerkoli potuješ od, ne vem, bienal v tujini, doma, karkoli se ti dogaja, beležiš, ne, ker si zdi, to bi bilo pa dobro za to, ne, to bi se pa super to obnesli, ali pa karkoli. In to zlagaš nekje, v neke mape noter, neke folderje, kar se mi zdi še najboljš, ne, ker svatem počiva. In ko je stvar pred realizacijo, apsolutno se pa stvar začne dogajati, večinoma časa že paralelno z bralnimi vajami, ki se začne predstava delati. In takrat, že v prvih tednih bi ne bila ideja jasna, ne? In se predstavi seveda vodstvo, igralcem in tak naprej in se začne delati na celi stvari. Ampak stvar mora biti absolutno že gotova, ne? Finalizirana, zaprav vizualno in grafično in z oblikovanjem. Že recimo, govorimo o idealnih okoliščah, 14 dni do par tednov pred predstavo, pred primero, ne? Ker potem sledijo, ne, to fotografiranje za plakat in tak naprej, promocijsko, potem pridejo seveda, ne, promocijski material gledališča, to se pravi gledališki listi, kjer je tudi fotografiran, ogled predstave seveda prej, ne, jaz sem pač zastopnik tega, vsako predstavo je treba, vsako predstavo jaz do zdaj sem se 4-krat videl, oziroma 5-krat. Enkrat pred prvim fotografiranjem za publikacijo, gledališki list oziroma karkoli spremni material, ko je, si seveda preogledaš predstavo, ne, potem fotografiranje predstave, katere ponovat jo vidim čisto na drug način, čez okular, ne. Potem še eno ogled predstave, mal pred glavno vajo, ne. Ampak to sem se sam nekje začrtal, ne. Dovolim si veliko svobode, ne. To sprav hoja po odru, rekurzi, različni, karkoli, pri fotografiranju za gledališki za spremni material. Dočim glavna vaja je pa stvar dokumentacije, kjer pa se postavljajo vse možne pozicije, ampak pozicije gledalca, to se pravi, frontalnega. Ampak seveda, če se ti dovolim pa absolutno, ne, iz balkona, iz parterja, iz lož, iz kjerkoli, ampak iz pozicije, ki je pol namenjena gledalcem. Ne. Tako da tu je to, ta dokumentarna vrednost. Ne. Mal svobode v tej dokumentarji, ampak dokumentarno mora biti. Ne. Ampak absolutno iz večjih rakurzov. Ne. Ker to se navaja, ideje vedno več. Včasih ti zgodi, gledaš predstavo iz višjega rakurza, to se pravi, višjega zornega kota, z balkona. Vidiš detajle, vidiš drugačno predstavo, kot jo vidiš iz parterja. Jaz seveda rad delam iz parterja, ker je napetost kadre veliko močnejša. Ne? Ker imaš horizont, ne? To se pravi rampa, gledališka in horizont in je črta. Ne? In je zelo, zelo fotogenična načeloma. Ne? Ampak včasih tudi neke stvari niso vidne, ne? Vidne so z kakega drugega rakurza. In jaz mislim, da je to skozi dokumentacijo zelo pomembno, da urišemo vse možne poglede. In zapuščamo zanamcem, vsem kjerkoli, ne, s fotografijo oziroma vsemi temi novejšimi mediji, ne, to puščamo. Ne. Nek produkt, ne, kjer je ogromno dela. Ne. Tisti, ko niso toliko seznanjeni z delom v gledališču, to je ogromno ljudi in ogromno dela in vsi smo za neko idejo, načeloma, do premiere, ne. Sej, jaz to jemljem, ne. Vsi delamo za eno idejo, ne, in potem je deadline. Potem se zgrudiš, ne. Po premieri, ne, si čestitamo in tak naprej in sam čakaš, ne. Zdaj, omenili ste pravzaprav proces, v katerem so prisotne različne zvrsti fotografije. Torej, ena ta dokumentarna, pa potem plakatna, pa
Prav pri tej, ki je predstavljena tudi na razstavi v prostorih umetnostne galerije Maribor, imate pravzaprav, ne vem, če je tu največ svobode, ampak je pa inscenirana najbolj. Ja, absolutno, to je treba seveda preinscenirati. Ne. Zdaj, odvisno od pogojev, pač poslužujemo vseh možnih stilov fotografije, absolutno. Kjer je pač najbliže po ideji in po energiji, ne, s kjer se prej dogovorimo, ne, tej predstavi, ideji, ki bi jo ne nosila ta predstava. Ne. To se pravi, od seveda lahko gremo tudi street fotografiji, recimo reportersko fotografijo, črno-belo, akcijsko, tudi studijsko, absolutno, ne. Inscenirajo se scena, vse se prej naredi, prebarva, zelo odvisno, kaj ta predstava rabi, oziroma kaj je to, s katerim stilom bi naj. Ne. Seveda, smo pa tudi omejeni, ne, to se pravi, včasih recimo, bilo bi idealno, da je bil sneg, snega ni, ne. Zdaj pač treba neko stvar drugače zastaviti, ne. Je pa to absolutno, zbiramo in eksterjerje in interjerje, vse posod okrog, ne. Večinoma teh stvari, ki sem jih kasneje uporabljal, je bilo narejena za moje privatne projekte, ne. In sem pač videl prostore, ne, ko so zneli zanimivi, ne, to bi pa jaz uporabil za neke čisto svoje reči, ne, in seveda, pol ko delaš, kaj pa imamo, ne, kam bi pa lahko šli in to najdeš. In potem začne proces, seveda, ne, ekipa začne iskati dovoljenja, ne vem kaj, ne, tehnične priprave in ne, na ta način se je to začelo dogajati, ne. Večinoma je pa to, kjer bi jaz delal svoje reči, sem pol seveda to prenesel, ne. Najprej mi mora biti stvar všeč, ne. Oziroma mi more men nekaj, ne, da nekaj se čutim, nek odziv, da dobim, ne, pol pa lahko, ne. To sem vas hotela vprašati, ja. So katere, ki so vam bolj všeč, bliže od predstav recimo, ki bi jih lažje fotografirali, nekatere, ki mogoče vam niso tako blizu, je tukaj lahko kakšen tak, recimo, premislek? Delo gledališča je zelo, fotografiranje gledališča, gledališka fotografija pravzaprav, je zelo resna stvar, ne, če se jo resno lotiš. Ne. V bistvu, vsako stvar bi absolutno po nekem obdobju drugače naredil. Ne. Ne vem pa, če bilo boljše, bilo bi pa drugačne. Seveda so stvari, ki ti bolj ležijo, manj ležijo, ampak vse posod moraš najti neki. Ponovati vedno bilo stvari, ki so se mi zdele zelo enostavne, da bojo, so se mi najbolj zakomplicirali, zato ko sem jih podcenjeval. In stvari, za katere sem imel največji rešpekt, so potem izpadle najboljš. Ne. Ampak je pa to vedno nekaj, ne, pri ustvarjalcu, kaj je zdaj? Včasih misliš, da je stvar zelo dobra ratla, zato ko si ti vrožil veliko energije, veliko truda, veliko časa. Pa ni res. Včasih eno stvar zelo enostavno narediš, pa misliš, to in izpade trikrat boljš, zato ko si kompliciral. In včasih misliš, da bolj ceniš reči, ki si kompliciral, ampak vizualno pa niso tako dobre. Ne. Včasih so enostavnejše reči, pa misliš, kar tako je šlo. Ne. Kaj je tisto, kar pri gledališki fotografiji najbolj po vaše nagovori gledalca? Kaj ga pritegne pri, recimo zdaj, ko govorimo o plakatnih fotografijah za gledališče, kaj je tukaj tisto, kar se vam zdi najbolj pomembno, da bo gledalec dobil informacijo in da ga bo ta pritegnila? Mislim, da je to kar surogat vsega. To se pravi in vizualne podobe, če govorimo na fotografiji na plakatu, grafične podobe. Kjerakol informacija mora ti narediti nek odziv, to se pravi, moraš odreagirati na to, da bo sploh začel gledati. Ne. Stvari, ki so zelo podobne, si bo šel mimo, ne. Sploh ne boš videl. Če ima pa še več od tega, not pa še seveda toliko boljš. Ampak stvar mora biti, morate upozoriti, morate nekje zmotiti tvojo rutino, ne, ob sprehajanju, ob tem, da neko odzivnosti mora dati. Ne. Ker zdaj, v tem času smo mi iz vseh možnih koncev bombardirani vsemi informacijami. Jaz sem zelo, zelo nagnjen čiščenju, ne, da je stvar čim bolj očiščena. Ne. In te s tem, v tem času te to dobesedno ziritira s tem, ker je vse dobesedno na nekaj par informacij dano. Ne. In pravzaprav to je v tem času lahko celo presežek, ne, s temi, ker vse sitimo, nasičeno, ne, z vsem. Ne. In v tem, ne, včasih odreagiram bolj na 3/4 prazno stvar, ne, govorim likovno, ne, umirjeni, praznem listu, prej odreagiram kot polnem, ne. Ali pa celo obratno, odvisno od okolja, ne, ki je to. Ene stvari pač funkcionirajo, ne, zelo
odvisno od okolja. Ja, dejansko je ta vaša, zdaj v tem primeru zopet plakatna fotografija za gledališče, zelo izčiščena in tudi je v spredju dejansko ena podoba. Tekst je nekje malo da v ozadju, ampak je tisto, kar nagovarja gledalca, podoba, ki ga mogoče v nekem segmentu tudi šokira. Zdaj, z teksti gor, to je pač seveda eni oblikovalci zelo dobro znajo grafično umestiti tekst oziroma pred vsaki stvar je celo to, ne, da že v bistvu naprej premišljujemo, kje je bil grafično umeščen nek tekst. Neka koprodukcija, ne, z oblikovalcem in z vsem, da bi čim manj kazil, ne, da čim bolj pride podoba do izraza. Ne. Tudi treba na to že malo misliti naprej v nekih stvareh, ne, ker stvari se lahko dopolnjujejo, lahko se pa tudi tepejo. Ne. In vsi pač delamo na tem, da bo prišla kompletna podoba najboljš do izraza. Ne. Zdaj je tudi smiselno vprašanje, kako ste začeli oziroma s katerimi gledališči danes sodelujete? Seveda, začel sem v Slovenskem ljudskem gledališču Celje. To je bilo 1993 in povabila me Marinka Poštrak, ne, kateri sem še vedno zelo hvaležen za to. Bila je pa predstava Dušan Mlakar, Kri in Košute. Dušan Mlakar je bil režiser. Tekst je bil pa Damir Zlatan Frej, Kri in Košute. Dogajali se pa v špitalski kapelci, to se pravi, ne na odru, ampak v prirejeni kapelci v Celju. In to je bila prva izkušnja, bila je močna, bil sem, vajem se kaj druga, razen takšne fotografije v tistem času. Ne. In stvar me je potegnila. Ne. Pri nas ni nikoli, tudi mislim, da ga zdaj ni študija, te fotografije, nisi pripravljen. Jaz sem dobesedno prišel iz likovne, ne, to spravo, takrat sem že delal, mislim, da je likovni salon in tak naprej, iz likovne prišel v gledališko, ne. In to je bila močna izkušnja. Ne. In seveda, SLG Celje sem delal zelo dolg, mislim, da 12 let, vmes še s Prešernovim gledališčem Kranj, ker tudi fantastično, fantastična ekipa in fantastično smo delali. Zadnje obdobje pa, seveda, ker sem pač Maribor šel, v drama SNG Maribor. Ne. Mislim, da od leta 2008 do 2021 SNG Maribor. Imel sem izkušnjo z SNG Mariborom že prej, to se pravi povabilo Tomaža Pandurja, za nekaj predstav, mislim, da sem delal z Janošom Kico, smo delali pod njegovim umetniškim vodcem, ne, in z Mađeljem sem jaz dve predstave v enem obdobju, ampak vmes sem pa bil skozi, začel SLG Celje, Prešernovo gledališče Kranj in seveda, pravzaprav sem delal, mislim, da vsa slovenska gledališča v odrih vseh slovenskih gledališč, razen ljubljanske drame. To se pravi, nisem bil aktiviran kot fotograf, ne, na pogodbi, ampak to so bile koprodukcije, bile so, ne, zelo verjetno jaz z vsemi gledališči, ne. Tudi koperjak, ampak koprodukcijsko, ne. Mislim pa, da dol se ni fotografirala predstava, ampak da sem na drugi lokaciji, ne. To se pravi, in Ptuj, in vse, ne, in Nova Gorica. Spoštovani poslušalke in poslušalci, to je bil Oder, oddaja o sočasnem gledališču. V njej smo predstavili pogovor o gledališki fotografiji, ki je potekal ob 59. festivalu Borštnikovo srečanje v Mariboru. O gledališki fotografiji sta se z Aleksandro Saško Gruden, ki je pripravila oddajo, pogovarjala Breda Kolar-Sluga in Damjan Švarc. Zvočna podoba je delo Jerneja Boca, uredila sem jo Petra Tanko. Za vnovično poslušanje je na voljo na naših spletnih straneh in v aplikacijah za podcaste. Zahvaljujemo se vam za vašo pozornost in vas do prihodnjega tedna lepo pozdravljamo.